Bilo je 11. novembra leta 334. Bil je zelo mrzel dan in pihal je leden veter. Zima je bila blizu. Pri mestnih vratih majhnega mesteca Ajmna na severu današnje Francije je reven starec prosil miloščine. Bil je tako ubog, da ni imel ničesar, s čimer bi se pokril, in se je tresel od mraza, a mimoidoči se niso menili zanj. Nenadoma je siromak zagledal konjenike, ki so se bližali mestnim vratom. Vodil jih je mladenič na lepem belem konju. Ko je prišel pred starca, se je fant ustavil. "Usmilite se me, gospod, tako zelo me zebe," je zaprosil berač. Vitez je pogledal v nebo. Kmalu bo začelo snežiti. Slekel je plašč in vzel meč. Prestrašeni revež je dvignil roko, da bi se branil, saj je bil prepričan, da ga bo vojak pokončal. "Ne bojte se," mu je zagotovil vitez, "nič žalega vam ne bom storil. Edina stvar, ki jo imam, je ta plašč in želim ga deliti z vami, da vas ne bo tako zeblo." In pri priči je svoje vojaško ogrinjalo razrezal na 2 dela in polovico podaril revežu. Spričo te geste so se oči starca napolnile s solzami hvaležnosti in prijetna toplina volnenega blaga ga je objela. "Kako vam je ime?" je vprašal. "Martin," je odgovoril mladenič, "zdaj pa moram naprej," in odhitel je za svojimi konjeniki. Starec je zaklical za njim. "To, kar si storil, Martin, bo ostalo zapisano v zgodovini. Vsak dan se te bom spominjal v svojih molitvah." Po teh besedah so se oblaki nenadoma razpršili in sonce je zasijalo visoko na nebu ter začelo ogrevati zemljo, kakor da se vrača poletje. Nekateri očividci so se posmehovali Martinu, ko je odhajal z odrezanim plaščem. Drugi so spoznali, da se je zgodilo nekaj posebnega in so v srcu obžalovali svojo brezbrižnost do reveža. Ko je tisto noč Martin utrujen zaspal na svojem ležišču, se mu je v sanjah prikazal Jezus, ogrnjen v polovico vojaškega plašča. Prijazno se je nasmehnil in rekel: "Nikar se ne čudi, Martin. Karkoli ste storili kateremu izmed mojih najmanjših bratov, ste meni storili." Ko se je naslednje jutro Martin prebudil, pa je na svoje veliko presenečenje ugotovil, da je njegov plašč spet cel. Na nebu pa je sijalo sonce in o mrazu prejšnjega dne ni bilo sledu.